Auf jeden Fall ist Volksmusik international. Aus der Schweiz zu Südtirol, Musik geht mir überall. Dai, è Südtirol, idemo. Na, niente, tecmo. Tako, lep pozdrav, sem, Roj Life Red na YouTube kanalu, neverjetno mares. Prvič v Life-u sem šel gledat ekipo iz Alto Adige. Šel sem gledat 30 Südtirol, bila je zadnja tekma odločilna, da Südtirol gre v drugo ligo. Südtirol je prijel samo 9 golov v 38 tekmah, če se ne motim. Zabil jih je 49, res, pač skor neverjeten. Spet sem tekel, ko je bil gol, utrgalo se mi je, ne tako kot v Ulina sela, ne? Südtirol je zmagal, prvak 90 točk,
neverjetno podržen sem bil do konca in le zdaj. Zdaj pa imamo tle majčko od Sud Tirola, v zadi pa piše Sud Tirol Bozen. Nisem dal Bolzano, zakaj? Zato ker zame Sud Tirol ist nicht italienisch, Sud Tirol ist Österreich. Gotovo, malo sem gledal zgodovino tudi, kaj je bilo pač v zgodovini, kako je bilo tam, pa ko Italijani so prepovedali celo Tirolčanom, da ne smejo sploh govoriti nemškega jezika, ko je bil fašizem. Zdaj seveda, ni bilo enega jodlarja na nogometu, ampak le, jodlari so na šagrah, na veselicah, upal sem, da bojo, ampak stabo. To je to, 30. Sud Tirol 02, lepo vzdušje je bilo, neverjetno. Tako da, če mi bi videl še, stisnite like, subscribe, vsega vidimo kmalu v kratkem. Aj, čau, pisem lov, čau.